Movie Magic. Ja. Die skúš nám ísť popolniš. Luxus pisárna. Ja. Ko som prvič prišla sem, se byla šo troka. Kdaj bylo to? Pred 5 lety. Chujoj, tukže. Jo. Kao se som sa tle naučila? Kamere, zvoka, montaže. Zabavno je bilo. Kako film smo posnela? 14. V vseh različnih stilih. Izgubljena senca. Živi stol. Vojna šaha. Čarobni svet. Leni režiser. Vest. Drugačnost. Sam. The Black Comedy. Sarcastic ad. Never coming back. Kakšne sanje? Enajstnice. Kako posneti svojega filma? Nekateri dobri, nekateri slabi, nekateri nekje vmes. Ampak po drugem cajtu je pa že čas, da predamo baklo naprej.